This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Yay! Zopet z vlogom gnjavimo. Mami sem se komaj zbudila, pa je že ura 11, se ni, 10 ura, ampak vseeno. Dan smo se zbudili v prelepo jutro, tako vsaki dan. In kaj smo razmišljali, Sančo, bomo šli nabaviti neke za veliko noč, ker se bliža veliko noč, velika noč. Ampak ker je tudi virus. Ja, je malo težko v trgovinah kaj nakupovati, tako da bomo probali nekaj zrihtati, pa nekaj malega nakupiti, saj toliko, da bomo malo imeli, kako se reče do tega, velikonočnega vzdušja. Evo, bomo še neke barve kupiti za jajčke, pa neke okraske, tako da se bomo malo okrasili stanovanje, da bomo imeli feeling tistega velikonočnega vzdušja, tako vedno. Ker, nažalost, pač tak je zdaj, nič si ne moramo pomagati, dok ne bo to minilo, pol pa bo spet v redu, ko se bo vse normaliziralo. Upamo, da se bo, ne, čim prej. Je tako, mami? Mami pa samo TikTok gleda notri, na WC, na kopalnici, bilo ki je, samo TikTok. Ker je TikTok by for life. It's her life now. TikTok sucked her in. Kaj pa Liam? Liam, kaj pa ti delaš, moj srček? Ljubčka mi daj. Moj mi jaz v vsakem videu ljubčkama, kaj se mama rada. Ne, kaj se ta tudi ljubčkama. Jej, kak plešeš, pokaži gledalcem. Kak plešema? Robo jajčki smo, kak znaš plešat, tak plesi, tak tuc, plesi, jej. Evo, zdaj pa mi dva ninja grema vropat trgovino. Grema na dilo. Morma iti te kupit neke za potičko, da bomo delali potičko. Pa barve je treba kupit, ne, da bomo vsaj malo pockali, da bo te Liam imel veselje. Takle, zdaj smo pa mi domov prišli. Moja draga se je pa lotila peč potice. Malo je seveda ma pomoči. Ja, malo mi pomaga. Od taboljšega kuharja, to sem... Jaz nisem. Ja. Bom tiho rešil. Moja mama je malo pomagala, tako malo pod nadzorom, ne, da bo te zvrej naredila. Je že neka pokritiga, pa še že masa tule pa rajt. Tako, da bomo pol pokazali, evo, sem čo puče. Tako da bomo pol pokazali, ko bo fertik, ne, ker potička mora biti vrej naredna, ne, da bomo papcali. Pum, transition na drugi dan, kaj? To je pa od drage potica. Je ratala, tako da bomo lepo papcali. In danes bomo pa okraševali malo, mizico bomo malo pripravili pa. Ja, in danes tudi jajčke barvamo, a ne da je draga. Jajčke bomo barvali, ker je velika noč in mi smo dosegli 20.000 subscriberov. Nikoli si nisem mislil, da bomo tako daleč prišli. Ljudi, vi ste najboljši, ko gledate to, ne vem, kak se vam bi zahvalo. Hvala vam, da nam sledite, hvala, da ste z nami na toti poti. Mi bomo še naprej tako veseli, snemali vloge. Pa debeli tudi, ah, bomo papcali. Mi pa gremo zdaj dalje vlogirati, ne? Samo to, ta potica pa tak lepa zgleda. Sanja, ki si, v kjeri trgovini si jo kupila? Radla sem. V kjeri trgovini si jo kupila, v kjeri? Ta osnesnar je taka lepa potica. To samo jaz znam. Kaj Liamči? Že glav pum si naredil. Glav pum. Liči linka. Potička, pa bomo pa jajčke pobarvali. Bomo jajče barvali, jel? Bomo. Ljubčka. Še pa Atjo? Atjo, moraš vedno dati ljubčka. Tak,
Tule je pa zale trenutno naša mizica z čokoladnimi jajčki in s čokoladnimi zajčki. Malo skromno, ampak bogato. S tem moramo biti zadovoljni, ja tak, Sančo? Tu imamo pa cel kup barv. Rumena, oranžna, modra, vijolična, vijolična, rdeča, rdeča, zelena, zelena. Malo so podvojene. To je pa tako, ko babo pošleš v trgovino, pa na loče barve. Ta pravi busi vusi je za izrasto. Zdaj pa se jih že pozna. Te pa gremo štrihati jajčke, zdaj jih bomo dali kuhat. Pojmo pa vum zeli pa štrihali, pa bo Liamček pomagal. Pa še nalepkice imamo. Jajčke so že v piskri. Zdaj bo je začela počasi vred. Kak so lepe, bomo barvali. Pa se ti tu prepravljaš. Ja, treba bo nadleči. Noseča je pa misli, treba bo nadleči. Veta, kam mislim. Pa da ne, če me je tak sram. Pa zakaj, če si noseča? Oh my god, povej ti, da... Being pregnant is nothing embarrassing. Pač malo večji bušek imaš, pa kjutka nas gledaš, a ne? Pa si tebe spoznala si za Basterixa, spremenila. Obelix je bil. Te pa Obelixa si spremenila. Basterixa. Tak, zdaj bomo pa barve začeli mešati. Tote velike sklečke bomo dali dve barvi notri, ker sta 2 decilitra, tu pa notri po 1, ne? Tamo zdaj najprej bomo modro nocipali, ali Liam? Sve bi ti dal, Liam, to za lepo šla potresiti, samo ti si tako mičke, ne da bi ti to v uste dal. Liam že uste odpira. Oranžna! Wow. Oranžna, samo oranžna, so tako jece, že bolj oranžno rumene, so evo, zopra še rumena. Da ne vem, če bo kaj spremembe tu. Jajčke zavrele, moramo mi dati tisto. Rumena pa zgleda bolj oranžna, ampak je rumena, ne? Hop, hop. Hop, hop, so tam zajčki, ja? Hop, hop, so, ja. Evo, barvice so pa rajt. Malo bo, malo bo mami premešala to. So, kuku. Ja, ni bih pametno, da je zdaj gre žlico vse notri. Obe, še v risanke gledanje, ne? Jad se zanimajo. Liam se ga vse do dol. Liamčka, barve ne nas zanimajo, tako da bomo mi dva te sama pobarvala. Zdaj še je koma leto pa pol star teka. Bo ta ati pa mami poskrbela, da bojo pobarvane jajčke. Je tak, mami? Zdaj pa gremo jajčke barvat. Ati ima eno. Vroče so, vroče so, vroče so. Vroče so. Damo v zeleno barvo. Jej. Ja, pa boš ti tudi pomagal. Samo treba vroče jajčke imati, da? Jaz sem boljš tolasta, jaz bom pokrohala. Ti bo... Pridi, Atio, ker pri mami si v nevarnosti. Tak, le, tak, le. Zdaj bo Ati dal jajčke notri, veš? Na paru se? Le. A delamo. Vroča je, vroča, vroča. Sprije. Jajča, ajš, vročo, jel? Si mago probat. Si mago probat, da je vročo, jel? Tak bo zdaj Ati dal, uuu, tota je. Tota je od noja, ziher je od noja. Zdaj boš pa pomagal mešati, veš? In še bo Ati dal eno jajčko, tule v vijolično. Le, takle. Uš, uš. Ne, kakar si sedijo, da bi primal. Na, žličko. Primi žličko. Takle pa bomo mešala, tak bomo mešala, le. Tak, ja, bravo, liči. Tak, počasi. Tak, tak. Tak, vidiš, kak mešamo mi dva. Mi dva smo ta prava profija. Vidiš, mi je že dala vse jajčke, na kaj pa mami? Mami ima pa dve pa še. Zadnja. Da bo se mami izgovarjala, da je samo ena, mi da smo pa dva. Če veš, da jaz niš. Da ima pa Liamček vun zela, lej, lej. Takle bomo zela. O, lej, kako zelena je. Kako ti pa plava ona jajca? Če, na spodaj. Ajo! Ona ima pol vijolično, pol rumeno, pol nek... Liam, mami je umetnik. Liam, mami je umetnik. Kako sem to lepo rešila, ko je bila rumena? Kjera? Čist zelena. Tuta. Zelena? Padla mi v zeleno. Ti imaš modro. Zgleda zeleno.
ti imaš modro, samo zato, ker rumena, ja, pa modra pa je zelena. Ja. Čisto ista barva prišla kot tvoja, zelena. Takle, zdaj še bom pa jaz naredil nalepkice gor. To tega lepega bomo vzeli metuljček, a ne? Daš v vodo nalepko, malo počakaš, da jo zvije. To pa samo gor nalopiš, nalepiš. Ja, tudi malo defektna, malo ima zelene barve, gor pa bomo tudi nalepni, da malo skrije na potje. Pa potisneš, pa potisneš takle nalepkico. Dolje zaslajdaš. Jo, pa gor nalepiš, jo, da cilj. Metuljček gor na nalepkici. Mama! Lej, metuljček je gor, vidiš? Tak. To je pa končni rezultat, Kiki familija. Vemo, da niso perfektne, malo so nalepke poševno, ampak važno je, kaj je znotraj. Kaj se znotraj skriva, je tako? Inspiracijski govorec sem začel biti. Ja. Se ne, samo res. Dejansko je tak, ni važno, kaj je na zunaj, važno je, kaj je znotraj. Jajčke so, pobarvane so, z družino smo se trudili za veliko noč. Z čokoladicami, jajčkami, zajčkami, potičko. Jajčkami, potičko tukajle. In... in veselim otročkom, ne? Pa pobarvane paste, kaj imaš. Hitro daj ljubčko, Atjo, hitro daj ljubčko počul. Ja, tako tak. Ja. Vesele velikonočne praznike vsem. Vam želim Kiki Family. Ker so velikonočni prazniki, smo se odločili, da bomo naredili en velikonočni challenge. To pomeni, da toti challenge bo taki, da bom jaz skril totih 5 jajčk nekam tule okol, zdaj, ko vidite tule okol ribnika, nekje v totem območji, pa bo Sanja iskala, da naopreje toliko območje, ker Sanja, tako vete, da ne, da nič. Sanja je šla zdaj trenutno na WC, je rekla, da jaz necaj skrijem totih 5 jajčk, ona bo pa iskala. Ajde, gremo nekam skrivat. Prvo jajčko. Večko bomo tule skrili, ker je zelena na unedla, zelo nekaj je tule notri, sama zelenjava. Lejte, takle bomo naredili. Takle, tota leko je bolj vijolična. Sanja, ko je slepa zihena videla tule. Kam še, tule, neko zeleno bomo dali. Ja, takle, še tu, še tu, še. Takle, še eno imamo, oranžno je. Pa metuljček takle gleda ven, da bo zgledalo, kude metuljček leti, pa da se je metuljček usedal. Tam je 1, 2, 3, 4 jajčke, zdaj bo pa Sanja jih iskala. Sanja, lahko prije zdaj! Ja. Damo ti točno 5 minut cajta, da poišeš vse jajčke. Začnimo. Ja. Zelenjavava šla najprej. Pa še tam natiskala, kam mišli, da sem jo tako hud skril. V glavno, povedati moram, da jajčke so na vidnem placu, vidlo jih boš. Na, tak, ja, na tak iši. Ena jajčka! Cing, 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 kar držijo. Gremo, 5 jih je. Nemam pojma. No, druga je tu. Najdla je. Sanja, idi smit tamto notri zlezi, če mogoče tam. Jajčke so tam, ko jih lahko vidiš s prostim očesom, niso skrite. Da bi jih ne bi mogla vidjeti. Glih tisto, ko smo mislili, da je nov najdla. Jo je najdla. Kaj ste, novi? Tavni fer. Pikolino, kam si še vede skril? Dovč, bek si. Marzlo tam, ledejno. Ledejno, zmržuješ, pingvinci, gremo nazaj. Ne, na vidnem polju je, tebi že opazila. Da je na vidnem placu, torej ni tu. Če gledaš, že pa ure, not. Najedla je jajčko. Minuta, še ne, 50 sekund. Hitro. En namik po zelenjavi je. 5 minut, konec. Failala si. Pjem. Bi se jo videlo, če bi jo dal, bi se videla jamica. Kaj se reče temu, če si zgubila? Točno tako. Sem vedela, da je zihar zelena. Ja. Da smo dobro skrili. Sem rekel, da to te nov najdla, ker je zelena v zelenjavi. Sanču je sfejlala, ni uspelo narediti challenge-a. Zdaj pa vi pod komentarje napišite, kaj bi zdaj ona mogla narediti, da se bo odložila za toto zgubo, oziroma ker je zgubila igro, ne, kaj mora narediti. Hitro pišite v komentarje, pa bomo v naslednjem videu naredili. Hitro, kaki challenge, kaj mora narediti, kaj mora pojesti, zmislite si vi. Napišite v komentarje, ker bo zihar svetovno. Hvala, da ste zaenkrat gledali toti video. Naročite se na naš kanal, če še niste. Kaj delate? Naročite se, lajkate, komentirate, zvončke hitro gor. Vidimo se kmalo, do takrat pa ajde, čau!
diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,